Živijo, Petra tu. Evo, teden je naokoli in nove minute, MCC-ove minute za šport tudi. Tako da, ja nič, ta teden nas je mečkan presenetil oziroma malje zahladil, ampak nič zato, pravijo, da slabega vremena ni, je samo slabo oblačilo. To sredo sem se namreč odločila, da gremo malo na fitness na prostem oziroma mečkan potelovaditi na street workout. Zdaj, za tiste, ki še ne vete, v Celju imamo en street workout na Dečkovem naselju in fitness na prostem pri špici oziroma kajakanu klub špica. Ja nič, jaz vas povabim, da pridete z mano, da mečkan potelovadimo, se razgibamo in ja nič, vse tako je, ne? Jaz upam, da vam je bilo všeč na street workoutu na Dečkovem naselju. Ne vem, mogoče naslednjič se pa vidimo na špici, na fitnessu. Do takrat pa, fajn se imejte, čau!